Koliko te je strah, 1 do 10? 11. Mene je strah, če bo to držal. To je težo zihar karakter, dvomem, ampak lej, se ma saj nečesa znebi. To je težo, pa ne vemo, če bo. Can you help us? Dobro jutro, moji prijatelji, kako ste? A ste se naspali? Mi da že pičeva na novo dogodivščino v hribe, nekam, ki je zelo, zelo lepo. Z nama gre še prav poseben gost. O, kdo je pa to pršil? Sup. Lil Glizzy in the house. Kaj vidi? Ja, noč, gremo, ne? Gremo, pičemo. Iz šaja. Od kje te poznamo? Ne, bi tako random. Te pa imeš na TikToku. Kaj? Ja, Vlax, ja. Okay. Just, ja, ja. Z Markom sva se spoznala na eno hausiču, ki je bilo 70% gejo tam. Ja, tako da sva se najdla tam, ja. Sorodne duše. Close enough. Je rekel, da bo sam pek malo gotovo, da rab žensko pomoč. Tako. Če pa tako fletna tle le pomaga, malo ja, mora izkristiti, pa. S kerim džipom gremo mi zdaj gor, ha? Te nismo na kruzeni. Se peljemo gor do kam? Ja, do hribčka, da se do mo lahko... Do hribčka, da se mo lahko dričo ali pozifla, eno? Tako da se prav veselimo, ne? Prstki se malo tresejo. Mene tem glizijo, pa neki se ful tresejo, tako da ne vem kaj imajo. To je moj največji strah, z tega gremo premagati. Ja, jaz sem cool, ne? Sim že zdaj dala čelada gor. Treba je biti v stilu skozi. Kako je? Ja, videli smo uno ta končno, ko je ful visoka, tako da... A te je strah, Nika? Ne. Ne. Zdajle smo po prvi se spustili. Jaz se kar tresam, kamera se drese, sorry. Ampak bo je amazing. Ne, ful je vlada, se živo. My God! Ja, kaj dostaneš? Sem cela razmazala. Kako je bilo? Noro, pač mene na nebu sploh ni strah, ker pozabiš na vse, sam gledaš, kako je vse lepo. Yeah. In ker ono čisti pod adrenalinom, čisti happy, ful je dober. Ta druga je bila bolja. Ja, ko si imel družbo. Sem se skoncentriral na telefon. Ko si imel baby, ko pred tabo, a ne? Ja. Končali smo, preživeli smo. Jej. Glizzy pa Nika sta premagala svoje strahove. To je najbolj važen. Tako da sem zelo ponosen na oba vaju srčka, ste premagali svoje strahove. Zdaj gremo pa pogledati še nekaj drugega. Nekaj je Glizzy rekel, da je on ful tam rad preživlja njegov naravni habitat. Kje pa je to? Borita Soče. Zanimivo. No pa da vidimo, kako je tam. Soča pa tukaj božanska, tukaj lepe barve. Še tako Rita, Kakšna božanska. Rita? Tvoja Rita? Ko Rita.
Hello. I forgot how to act, it's so classic. Every time you make me nervous and I lose my words. Mark, kar lepo v spodnjem perilu. Ne, mislim, imati lulčki, v gatkicah. Ker se je ekstremno skrčil. Ker je tukaj mrdla voda. Ja, drugače dokle, samo zdaj pa ne vem, zakaj je tukaj manjša. Ja, ja, ja. A misliš, da to lahko sploh hodimo trije gor? Ne, ne, to je ne. Ah! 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 Now, bad, so bad. But every time we start a fight, we always stop in time. Mene ful ni strah, drgač. Mene ful ni strah. Z menoj pred nami je gospod Lil Glizi. Danes smo ga bomo poprašali, kaj mu je bilo zelo všeč na današnjem izletu. Zipline, če sploh pa zadem. Res odličen. Pa vajem kreganje mi isto bilo A ti daš ječi kreganje? Ja. Se ne kregava? Eh? Se ne kregava? Se ne, zdaj pa ne, se to. Daj nikada je peš trana. Ful, saj jaz se počutam lepo navdihnjena, ker lahko potujeva, ker lahko doživljava take dogodivščine, sploh pa skupi. In se mi zdi, da naj to še ful bolj povezuje. Hvala vsem, ki gledate, pa upam, da tudi čute to in vidite to, kar mi dva čutva, tako da hvala še. Ja, hvala vsem, ki naj spremljate in upam, da vam je ta dogodivščina všeč. V naslednjih tednih pa prihaja en ful daljši trip, ki bo tudi res bolj zanimiv, ne bo po Sloveniji, bo po tujini, tako da stay tuned, če hočete še kaj noga videti. We love you. We love you. Mua, živite. Ciao. I know, it's scary sometimes, but I know.